Zaradi hitrega in obsežnega razvoja tehnologije ter novih odkritij na področju znanosti se nabor informacij iz dneva v dan povečuje. Ravno to je razlog, da je Strokovni svet Republike Slovenije za poklicno in strokovno izobraževanje sklical sejo, na kateri so obravnavali inovacije šolskih programov, v katere bodo vključevali posodobljene informacije. Izobraževalne področje, posebej srednjo strokovno in poklicno izobraževanje, je za naše gospodarstvo zelo pomembno. In seveda ne gre samo za to, da prenavljamo veliko bolj z nekih formalnih razlogov. Tehnično-tehnološki razvoj terja hitrejše spremembe. Temeljit premislek o prenovi sistema je sicer bil razvit že leta 2012, a do sedaj ni bilo konkretnih sprememb v praksi. Zaradi tega je prišlo do zastarelosti nekaterih programov in načinov predavanja. Mislim, gre zelo za temeljit premislek, tako bi rekel, v strokovnem smislu, vsebinskem na eni strani, na drugi strani pa tudi prenova, ki temelji na sodobnih zadevah, ki se zdaj posebej aktualno kažejo, digitalizacija, zeleni prehod in podobno. Na seji so potrdili tri predloge prenove visokošolskih programov in sicer program varstvo okolja, kozmetični tehnik ter računalništvo in informatika. Uvedli smo odprti kurikul in pa veliko izbirnost za študente v drugem letniku, da lahko pač obiskujejo module, ki jim interesno najbolj odgovarjajo. Obnovo bodo dočakali tudi katalogi znanj za splošno izobraževalne predmete. Temelj za prenovo so bili že obstoječi katalogi iz lanskega leta in novi načrti programov izobraževanja na osnovnih in srednjih šolah. 7. decembra potrdil dokument, ki mu ima naziv skupni cilji, umeščanje skupnih ciljev v učne načrte in kataloge znanj. Pred postopkom sprejemanja je bila med drugim upravljena tudi javna razprava s predstavniki ravnateljev. Obnovljeni programski katalogi poudarjajo tudi pomen športne vzgoje, ki se glede na srednješolske programske smeri razlikuje. S prenovo učnih sistemov napovedujejo tudi večji poudarek na predavanjih, ki temelijo na zdravju. In je treba širše zastaviti zadevo. Šolsko okolje, učno okolje, razni aktivni odmori in tako naprej. Ne? Poleg potrjevanja raznih inovacij v izobraževalnih sistemih so se dotaknili problematike sprejemanja tujih študentov v domače izobraževalne programe. Dodali so, da je vsaka tuja donacija dobrodošla, a da moramo pri sprejemanju tujcev, ki bi se šolali s pomočjo slovenskega državnega proračuna, biti regulativni. In te izkušnje so mi pokazali, da je odpiranje šolskega prostora komukoli je kontraproduktivno. Vsi udeleženci na seji so bili mnenja, da bi morali pri sprejemanju vsakršnih novih odločitev za spreminjanje že obstoječih izobraževalnih sistemov na prvem mestu imeti učence, dijake in študente, ki bodo le-te občutili na lastni koži. Pomembno je, da se jim nudi kvaliteten in širok nabor informacij, ki jih bodo kasneje lahko aplicirali v prakso in vsakdanje življenje.